Dobrovoljno gospo vedrih misli imajo namreč njeni sosedje zelo radi. Bi se mogli zgledevati po njej, ker je vedno dobre volje in vedno se zna pogovarjati umirjeno, na svete deli še vedno in je, mi je imamo zelo, zelo radi. Njeno življenje je bilo sicer težko, delo na kmetiji od jutra do večera, hrane pa je bilo v 11-članski družini njenega moža vedno premalo. Še vedno se spominja, kako je tašča spekla kruh. Mali jeden, ni velik, mali, to smo imeli za južno. To smo vsako malo dobili in krompira na juhu. A kljub vsemu je bilo lepo, pravi. Meni je bilo vek lepo. Svojih otrok ni imela in tako zadnjih 12 let zanjo skrbi nečakinja. Ona je dobre volje, zato je živi tako dolgo, ki je dobre volje. Ob lepem vremenu gre še vedno rada na vrt, pred hišo in h Kalu ob njej. V teh dneh pa dneve preživlja na svojem kavču ob štedilniku, kjer je tudi sprejemala goste, ki so ji prišli voščit ob visokem jubileju. Vse najboljše za vaš rojstni dan, pa še mnogo, mnogo zdravja. Hvala vam lepa. In kaj si je nasmejana gospa, ki je zabavala vse svoje goste, zaželila ob 100. rojstnem dnevu? Želim, da bi ozdravila in jo pa dobro živela. Temu smo nazdravili tudi mi, s kozarčkom domačega žganja, ki Miličevi vedno prija in kot pravi, je dobro za zdravje.